Bliža se Božič in po božičnih nakupih res ne morem iti sam. Zato sem si zaželil pomoč profesionalca, poklical in ne boste verjeli, pride, evo ga. Oho, Božiček, a mi boš malo pomagal nakupovati danes? Mislim se, če pa kdo se pa Božiček spozna? Evo, zmer sem si želel biti jelenček od Božička. Si mnogo boljši od Rudolfa. Kaj pa bi lahko še kupila Božiček, ti imaš bolj izkušnje, no? Ja, Klemen, za otroke vendar. Bajadera! Pa je to v redu? To je legendarna bajaderca. Še eno za Božička, nekem skušam se mi zdi, še? Leto se bo kar naporno. O, jaz sem skr težek, jaz. Ja. Ojojojo. Za zajtrk, lej Božiček, cornflakes. Tako, tako. Cornflakes si za zajtrk. Tole, lej. Pa tili, Vital, ha, Vital. Lej, čoko. E neč Božiček, zdaj pa mislim, da kar malo, veš kaj, ker ne gre več nič v voziček. Tako da greva kar na blagajno lepo, a ne? Oho, Klemen, bilo mi je veselje, ampak plačil boš pa sam. A imam jaz spet privide, a kaj, ampak lej, važno, da imam jaz poln voziček, gledam pa zdaj res kar na blagajno. Kul jutro in Klemen Bučan na Radio Express.